biti plavalno pismeni včasih prav življenjsko pomembno. Otroci naj čim večkrat izkusijo vodno okolje. V njem se bodo postopoma vedno bolj udomačili. Voda bo pa s tem postala njihova igriva prijateljica. Učinkovitost učenja plavanja temelji na otrokovem zaupanju in sproščenosti. Predšolsko obdobje je idealen čas, da človek splava. Pri tem pa otrok ne učimo plavati na silo, na hitro. Nudimo jim primeren čas in primerne okoliščine za privajanje na vodo. Začnemo z igro ob vodi, z vodo. Nadaljujemo s privajanjem namočene glave. Ko si otrok upa potopiti glavo pod vodo, smo prišli že zelo daleč. Nadaljujemo z odrivanjem, na primer od roba bazena in potem skakanjem v vodo, kjer jih starši bodrimo in varujemo. Pomagajmo si s plavalnimi črvi, da otrok vadi delo z nogami. Ne obremenjujemo jih toliko z natančnostjo za veslaj z rokami in nogami. Zato bo več kot dovolj časa v nadaljevanju. Poplavam se, zabavam.